kako AIQ metoda gleda oziroma obravnava pogosto ponavljajoče se povišane temperature telesa. Gre za povišanje nekje pol stopinje, naprimer iz normalne 36,6 na 37,2. Stanje se mi dogaja približno 2krat na mesec in traja nekaj dni. Pride in gre vedno znova. Stanje ni vezano na menstrualni ciklus ali karkoli od zunaj, oziroma vsaj ne, da bi vedela ali do sedaj ujela povezavo. Osnovna stvar je, da vedno je povezava, vedno je vzorec, vedno se nekaj zgodi zaradi tega, ker se je zgodilo predtem nekaj drugega, kar pomeni, da vzorec oziroma vzročno posledična povezava definitivno obstaja, samo jo pogosto ne vidimo zaradi tega, ker zaradi lastne senzorne in motorne amnezije ali pa utajenosti ne moramo točno določiti, kaj se dogaja v nas ali okoli nas, da bi lahko določili, zakaj imamo tako reakcijo. Prav, osnova pristopa, ki ga AIQ uporablja, je, da oseba, ki se uči AIQ, skozi vaje postopoma razvije bolj jasno zavedanje same sebe in da na to lahko bolj točno razume, čuti in ve, kdaj in zakaj se ji zgodi določena reakcija, na tem primeru na telesni ravni, in na ta način skozi AIQ vaje zmanjšuje senzorno amnezijo in senzorno odtujenost, ki ji pa seveda potem omogoča, da bolj jasno začuti, kako določene stvari, določene odnosi, določene povezave iz okolja vplivajo na njeno notranjost, na dogajanje v njenem telesu, in potem v takem primeru lahko seveda tudi potem opazi določen vzorec, zakaj glih 2krat na mesec, zakaj glih ob določenem delu meseca, ter potem, ko bolj jasno določi možne razloge za tako stanje, bo tudi lažje določila, kaj točno, zakaj njeno telo odreagira na takšen način. Generalno je pa povišana temperatura posledica sprememb v delovanju avtonomnega živčnega sistema, oziroma v tem primeru seveda varira glede na to, kakšno ima oseba količino potencialne energije v telesu, in če je količina potencialne energije v telesu previsoka, glede na to, kakšno energijo v bistvu potrebuje, seveda ima previsoko moč, previsoko napetost v telesu, pride do tega, da ona v takem primeru lahko doseže, da pride do potrebe, da mora to višek te energije sprostiti na drugačen način, ne skozi to, da vpliva na okolje ter spreminja s tem odnos z okoljem, ampak ga spremeni to energijo v kinetično v obliki toplote, v obliki toplotnih, lahko rečemo v tem primeru izgub, kar pomeni, da se pregreva zato, da se lahko umiri. In tako stanje, taka napetost se lahko ciklično ponavlja. Lahko so te vzorci vezani na druge ljudi, ki imajo recimo podobno ciklično spremembo svojega vedenja, svojega počutja. To je običajno na podzavestnih ravneh in se nobeden od vpletenih niti ne zaveda, da ima določene vzorce, ampak recimo se lahko vi v določenem okolju začnete čutiti, da se dviguje napetost, da se pripravljajo določene stvari, da prihaja do dviga pritiska, pričakovanja. Zdaj, pogosto niti ne vemo, to ali pa si ne mislimo, da je lahko tak vzrok, in zdaj taka recimo dvig zunanjega pritiska v okolju, v katerem ste, potem sproži vaš dvig notranjega pritiska z namenom, da se postavite po robu tem spremembam, da prenesete razliko, da lahko delujete in da lahko vplivate na to, da se v okolju povišana napetost zmanjša, ker osnovna stvar je, da za telo nikakor ni dobro, da deluje dlje časa v okolju visokega pritiska, visoke napetosti, zaradi tega, ker v takem okolju
ne more priti do sprostitve mišične napetosti, in če do sproščanja mišične napetosti ne pride dlje časa, seveda potem to negativno vpliva na vse življenjske sisteme, od dihanja do utripa, do presnove, do prebave, do krvnega tlaka in podobno. In taka povišana napetost, če traja dlje časa, zahteva dejansko podobno kot pri avtu, če recimo vam dlje časa stoji, imate pržganga na parkirišču in motor deluje v prostem teku, avto se ne premika, se mora vsake toliko časa vklopiti prisilno hlajenje ventilatorja, ki ga imate znotraj motorja, zaradi tega, da se shladi, da se zniža temperatura motorja, da ne pride do pregrevanja. In na podoben način je taka dvig telesne temperature, ker že pol stopinje, čeprav se mogoče sliši malo, je za izjemno natančen sistem homeostaze, telesne homeostaze, to je relativno velika sprememba in pomeni, da pride do bistveno više porabe energije, kljub temu, da na videz ne deluje pol stopinje, ne vem kaj. In v takem primeru vedno je v ozadju potreba, da se energija, ki bi morala biti uporabljena za urejevanje odnosa z okoljem ali pa okolja samega, da odpravljamo tisto, kar nas moti, ovira, ogroža ali omejuje, to energijo v bistvu spremenimo v takšno, lahko rečemo, nekoristno obliko, ter s tem v bistvu umirimo povišano notranjo napetost in s tem si omogočimo, da v takem okolju ostanemo še naprej in da nas ne moti tisto, kar nas v bistvu v resnici telesno moti, ovira, ogroža ali omejuje, kar pa je seveda ena od oblik senzorno-motorne iluzije, ki nam onemogoča, da ugotovimo, kaj ni v redu in da potem to tudi primerno odpravimo.